Lepo pozdravljeni, jaz sem Tina in v današnjem videu bomo izdelali 5 voščilnic z letr pres tehniko. Pri današnjem ustvarjanju bomo potrebovali doma izdelani letr pres pripomoček. In izdelavi takšnih izrezov za letr pres tehniko sem posvetila cel video in vas lepo vabim, da se ga ogledate, če vas ta način ustvarjanja zanima in bi si radi pripravili tudi vi doma. Povezavo do videa najdete v opisu spodaj ali pa na blogu. Da bo delo hitreje potekalo, si pripravimo 5 kvadratnih osnov za voščilnico, moje merijo 12,5 za 12,5 cm. Nato pa si izrežemo še 5 kvadratov, ki so čisto enako veliki kot osnova. Jaz sem pri tem uporabila rezalno šablono, zato da sem dobila še s šivom okrašeni rob. Za izdelavo prve voščilnice potrebujemo izrezano snežinko. Nanjo bomo belo embosirali odtis snežinke. Štempeljko potapkamo s prozorno lepljivo blazinico Versamark. Za lažje centriranje odtisa si jaz pod izrez položim eno temno podlago za miško in zaradi kontrasta zdaj lepše vidim, kam odtisam. Izrez, na katerega smo odtisali štampiljko, zdaj posujemo z belim embosirnim trakom, ki ga stopimo z vročo pištolo. Za dodaten efekt na voščilnici bomo sedaj v beli kvadrat izdelali letr pres odtis s pomočjo tega doma izdelanega pripomočka. Pripravimo si sendvič za embosiranje. Ta domači snežinkasti pripomoček lepo centriramo na kvadrat in spustimo skozi napravo. Vse informacije o sendvičih za embosiranje pa najdete v videu, ki sem ga omenjala na začetku. Tukaj lahko vidite že dokončano voščilnico. Je čisto preprosta, a ta letr pres odtis ji doda tisti dodaten čar. Za izdelavo naslednje voščilnice bomo potrebovali enak letr pres pripomoček, tokrat pa mu bomo dodali še malce barve. Na tisto stran, kjer je ljubo papir, jo nanesemo s pomočjo blazinice. Zdaj jo previdno položimo nekam na stran in si pripravimo sendvič za embosiranje. Nanj položimo kvadrat, čez pa pobarvano snežinko. Pri tem pazimo, da jo takoj položimo na pravo mesto in jo kasneje nič ne premikamo, zato da se barva ne razmaže. Dobimo takšen barvni letr pres učinek in v sredino bomo zdaj še dodali odtis štampiljke. Štampiljko potapkamo kar z enako blazinico, kot smo jo uporabili prej za barvanje letr pres snežinke. Ker je štampiljka velika, si tukaj vzamemo malce več časa in res dobro pritisnemo na vseh njenih delih, zato da bomo dobili lep odtis. V sredino dodamo pentljo, na katero zalepimo voščino in malce poudarka naredimo še zlatimi nuvo kapljicami. Današnjo tretjo voščilnico bomo izdelali s tole letr pres snežinko. Začnemo pa tako, da štampiljko potapkamo s prozorno lepljivo Versamark blazinico in jo odtisnemo na bel kvadrat. In zdaj dobro pritisnemo, da se lepo prenese cel motiv. Posujemo se srebrnim trakom za embosiranje. In zdaj trak stopimo z vročo pištolo.
Na tole letterpress snežinko zdaj ne nanesemo nič barve, samo položimo jo čez odtisnjeno snežinko in spustimo skozi. Da je snežinka položena na pravo mesto, vemo tako, da opazujemo te črtice, ki jih vidimo skozi luknje in jih lepo poravnamo. Pomagamo si s temi sredinskimi luknjicami in s temi tu. In ko so vse lepo poravnane, vemo, da je ta letterpress snežinka na pravem mestu. Dobimo takšno svetlečo snežinko, ki ima tudi lep relief. Kvadrat se zalepimo na osnovo. Po želji pobarvamo srca ali druge dele snežinke, spodaj odtisnemo voščilo in na vrh zalepimo eno malo pentljico. Za naslednjo voščilnico sem snežinko že odtisnila in zdaj jo pred nadaljevanjem samo še malce pobarvam. Zdaj bomo za letterpress učinek našo snežinko s to stranjo, kjer ima jupo papir, potapkali po prozorni blazinici in na to čez uporabili še svetleč embosirni prah. Ko smo potapkali celo snežinko, si jo odložimo k strani in si pripravimo sendvič za embosiranje. Premazano stran obrnemo navzdol čez odtisnjeno snežinko in jo odložimo na pravo mesto. Ker smo letterpress snežinko premazali s prozorno lepljivo blazinico, lahko zdaj čez posujemo embosirni prah. Moj je prozoren z bleščicami. In ko ga zdaj stopimo z grelno pištolo, dobimo takšno sijočo snežinko. Ko tale kvadrat zalepimo na osnovo, lahko dodamo še vrvico s pentljo, na dno voščilo in imamo končano še eno voščilnico. In že smo pri zadnji peti letterpress voščilnici. Tokrat na tole snežinko nanesemo barvo. Embosiramo na sredino belega kvadrata. Pri tem vedno pazimo, da snežinko takoj položimo na pravo mesto, zato da se barva ne razmaže. In poglejte, kako lep rezultat dobimo. Ta je moj najljubši. Snežinko obogatimo tako, da uporabimo kar enako barvno blazinico in v notranjost dotisnemo te drobne motive. Na koncu sem voščilnico zaključila s pentljo, zlatimi novo kapljicami in voščilom srečno novo leto. Tako, narejenih imamo 5 voščilnic, jaz vas prav lepo pozdravljam. Čau, čau!